Prejšnji večer gosti južnoslovenski katoliški izobraženci ob soorganizaciji Martin Centra iz Bruslja, Zavoda svetega Ignacija in Jezuitskega duhovnega središča pri svetu Jožefu. Lico imamo v naši sredi gosta, ki smo posebej veseli. Včasih je lahko pozdravim ministra Klemena Žubra, vodja informacijske pisarne Evropskega parlamenta. Magister Žumer je tudi sicer dolgoletni prijatelj in sodelavec jezuitov, človek, ki ima mednarodne izkušnje tako iz Evrope kot iz Amerike. Pa vas vabim, gospod Žumer, v uvodnem pozdravu. Hvala za vabilo. Res sem vesel, da sem lahko danes tukaj z vami, ker se mi zdi, da je tema, o kateri bomo govorili, izredno pomembna. Izredno pomembna za Slovenijo in za Evropo. Jezuiti so po vsem svetu znani kot tisti, ki se posebej posvečajo izobraževanju. Že več kot 450 let in danes je v svetu že več kot 110 visokošolskih inštitucij, ki jih vodijo in upravljajo jezuiti. Jezuiti izhajajo iz karizme svetega Ignacija Loyolskega, katerega geslo je bilo ajudar a las almas, pomagati dušam, v smislu celostne pomoči, da bi se človek čutil v Kristusu odrešenega in tako prispeval svoj delež v družbenemu dogajanju v najrazličnejših razsežnostih, v kulturni, izobraževalni, umetniški, intelektualni, družbeni. Prav ta intelektualna, študijska odličnost je ključna v jezuitski tradiciji zaradi svojega prispevka do moralne odličnosti. In v Sloveniji je prav gotovo ključno, da trdni intelektualci z moralnimi načeli prevzamejo in vodijo na vodilnih mestih tudi našo družbo. Kot pravijo jezuiti, Sveti Duh nas znova in znova nagovarja, naj mu prisluhnemo in z njim sodelujemo za bolj odrešeno, polno, povezano življenje vseh ljudi v Sloveniji. In mislim, da tudi s to temo, ki jo bomo danes obravnavali, kažemo na to, da jezuiti prepoznavate duh časa, saj je to eno od področij, eno od ključnih področij, bi jaz rekel, nedokončane tranzicije v naši Sloveniji. Tudi kot celota Slovenija, slovenski mladi in izobraževalni sistem še kako potrebujemo odprtost, motivacijo in trdne temelje za jasne in kredibilne reference, na katerih lahko gradimo. Vizija tega projekta je soustvarjati in pa prenoviti. In želimo, da bi delali v okviru katoliške tradicije in jezuitske pedagogike, in vizija je takšna, da bomo kot Zavod svetega Ignacija v okviru projekta, ki ga imenujemo Življenje, učenje, služenje, v angleščini se to imenuje Living, Learning and Serving, kajti ta dokument smo morali tudi na mednarodnih ravneh predstaviti, da bomo do leta 2020, ne, smo na nek način kar skoraj malo drzni, soustvarjali in prenovili ustanove in pobude, ki, zdaj pa poslušte, to je vse, to je znotraj cela zve filozofija, ne, vsaka beseda ima potem še svojo razlago, ki poglabljajo, ki širijo in ki prilagodijo posamezniku vzgojo in izobraževanje v Sloveniji in drugod z namenom, da oblikuje takšne državljane, vzgojitelje in voditelje, ki bodo zaznamovali odličnost, značajnost in služenje. For me, living here means especially living in a very strong community, which I haven't often experienced before, because here it's not just living together, but learning together, praying together, having fun together, getting to know students from other countries, and above all supporting each other, that's very important. So it's a very special atmosphere here. Ko jaz, na primer, vidim po maši, ki imamo vsak ponedeljek skupaj kolegi, ko študentom dam prosto, da govori o določeni temi, da se želijo pogovarjati o duhovnih stvarih, je to no tako veselje, da jih nekaj same žene, da ni potrebno nekaj presiliti, da ni nekega obveznega sestanka, ki jim ne ležijo najbolje. Ampak zanimivo, ko imamo pa srečanje v ponedeljki, pa vsi pridejo, pa ni obvezno. Ampak očitno jih nekaj privlači. Tukaj je na obisku mentorica in pa še mentor. Smo govorili o tem, kako pisati, na primer, življenjepise. Ti mentori prihajajo iz Slovenije in iz tujine.
počasi vzpostavljamo sistem. Nekateri so izobraženi v Oxfordu in tukaj sem namigoval prej na najboljše ameriške pa britanske univerze. Sistem tutorstva je v tem anglosaksonskem svetu izredno pomemben. Se pravi, da poleg znanja, ki ga študenti pridobijo, imajo nekoga, prek katerega to znanje poosebijo in na nek način potem tudi spravijo ven iz sebe. In ta tutor jim pri tem pomaga. Tutor ni nujno strokovnjak za področje, s katerim se študenti ukvarjajo. Fajn je, da je blizu, ampak jim pomaga, da se oni v polnosti razvijajo. In tutor jim to omogoča. In kakor smo zdaj imeli srečene s tutori in nekateri se še pridružujejo, smo videli, da ta potencial je zelo velik. Študenti sami so bili tudi so se sprašovali, kaj za to pomeni, ker to je nekaj tokim novega. Tisti, ki smo pa to že prijeli tujini, pa vidimo, kakšna je dodana vrednost tega k enemu izobraževalnemu sistemu. In zanimivo, ti tutori tam so prostovoljno. Kar se tiče mednarodnih študentov, poteka tako, da smo mi na nek način posrednik med univerzo, iz katere prihaja, in univerzo, na kateri bodo študirali, ker mi trenutno ne moramo zagotoviti više šolskega izobraževanja. Tukaj mi ne ponujemo diplom. Cirkus seveda na slovenskem ima glede tega načrte, ampak tudi ti so dolgoročni. Nam pa se zdi potrebno, da bi s tem kadrom začeli že delati v smislu tega, da kar že dobijo na univerzi v Sloveniji, da to oplemenitijo. Želimo pa jim ponuditi še dodatna izobraževanja, kot sem mu pokazal na primeru Mačarske, pa potem to delo s tutori se nam zdi bistveno. Tutor je ta, ki iz študenta dobiva najboljše. Ki mu pomaga, da to, kar on pridobi na univerzi oziroma na določenem programu, v katerem je, da oplemeniti, kolikor le more. Se pravi, da pride na pogovor, tutorja. Tutor v tem smislu ni profesor, ki bi ga ocenjeval. Ampak na nek način želi zaznati v njem, pa v njej to, kar ima največ potencijala. In krati na tem reči tega, pa to študent, kot z drugimi študenti v istem kolegiju. Morda pa bi ti govorila z njo, na nek način je v prvem smislu tutor je poslušalec. In glede na to, kar sliši, glede na želje, glede na karierne potrebe tega študenta, glede na poklic, ki ga ima vsak študent, želi pri njem razviti to, kar je v študenta že položeno. Prek znanja, ki mu ga da univerza, ampak tudi prek tega, kar dobi prek staršo, pri drugim studijem. Je pa res, da mi v tem smislu diplom ne dajem, oziroma to bo še kar dolga pot, da bi to bilo formalno izobraževanje.